In en prav lep sončen dan nazaj na kanalu. Danes kot lahko vidite po naslovu tam dalje in podobno dalje. Ja, no, v glavnem danes smo spet lele pri mojci tako in počnemo spet nekaj drugačnega. In se zarelamo v tešne, kot lahko tukaj vidite. Imamo sod. To je bilo v sodu, ni ravno prijedno. Tukaj je mojci nekaj štajer, za tiste, kaj niste v zadnjem videu videli. Dober, no zdaj se ga malo boljš vid, pa čelen v luft, pa nove gume spred, pa luči so od takrat namontirane, pa nekaj je bilo tle poštimanga, pa nekaj je bilo tam poštimanga. Glavno, mojce skozi nekaj prčka na temole traktorju, ne. Ampak danes nismo mi zaradi tega kle. Danes smo mi kle zaradi tega, ne. To, kar je zdaj še navaden skrivljen sod, bo kmalu postalo vtež. Tlele imamo FI35 jekleno štango, polhno, ne, dolga 1,3 m, pa pol, gune 3 cm pa pol bomo še preč odrezali, pa tlele je treba takole nekak ene 10 cm podrejati, zato da pa še druga kategorija v ta sprednjo hidravliko. Tole je sredstvo proti zmrzevanju betona. Pa imamo 5 žaklov suhega betona. In to bo šlo kle not. Sod je 60 litrsk. Fi je, bomo ko izmerila... Kaj pa jaz vem, malo je že skrivljen. Rečmo, da je 40. Daj ugasno radio, no, lepo te prosim. Poj pa... Pa 60 je visok, ne? Tako da jaz bomo to... Stolkle ven do konca, smo že malo začeli, poj pa potem takem dalje bomo nadaljevali s postopkom. Sod je poglihan, na približno, tlele zagore je malo manj, ampak tudi ne moreš, pokrov tudi poglihan, pokrov sem glihal zato, kaj bo štanga skozi, pa se je obetoniral. Pač, ko bo beton suh, se je dal pokrov nazaj gor. Tako da ja, zagrem jaz po Agroplusa, da se to naredi tako, kako se zagre. Evo, Agroplus je kle. Imamo sedaj roke tlele naštimane, pa sotana. In nekako takole... Opa, da se narovim za roko. Nekako takole bo to prišlo, ena. V glavnem. A to je 17. Tlele, a ne, to ne zgleda zdaj na sredin, zato ko sem jaz tle črte risal in je center kle pršil, ampak to tudi približno ni prav, ker pa je bilo na tej strani 20,5, na tej strani pa 18,5, sredina je pa 19,5. In sem jaz tako povedi tako tle črto narisal, pa kle, pa tako x čez in je to dejanska sredina, kaj je 19,5. Mojcnek zdaj tlele se nekaj špila s traktorjem. Jaz sem pa tlele še enkrat narisal, ampak 35 kvadratke, zato ker s fleksarco ni šlo nič, kaj pač premajhen prostor oziroma prevelika šajba. In pa sem sam toliko s fleksarco, da sem spilo not pršil in sem zdaj spilo, a ne, ker tlele... Ne vem, če se kaj vidi, tale črta, kaj je, od kle do kle naprej kdol bo podrejan, a ne? Se pravi 28, to je druga kategorija. Notar bo pa močnej ror, pa pač do te črte, pa do te črte, ki še kle, bo tudi not ror. Zdaj pa da vidimo, če to paše, a ne? Kot ulito. Takole. Ja, jaz sem zdaj spet tako kot prej, nisem nič ugibal v sredini, sem samo črto naredil. Pa x vmes, tlej sredina, zdaj bom to sam zatočkal, zvrtal, spilil, pa probal, če paše. Pa se vidimo takrat. Situacija je taka. Takole zdaj to zgleda, ne. Zdaj sem še tlele lukno zvrtal, ampak... Kot lahko vidite, tale ni čez popolna. Ker je mojci nekako gotov, da ima on svidre, ne 17, ampak do 24, to je ta.
In je zelo neprijeten ta sveder, ker ne prime, ne prime, ne prime, pa enkrat prime in je naredil preveliko lukno. In sem pa jih tako jim spilo lepo naredil, ne? Ker tlele, če pogledate, je to zelo vrhunsko. Na tej strani pa malo manj, ne? Ampak ni dma veze, tlevo dala en cajten kokol, da na beton vam teka, v bistvu sploh ne. Zato, ker je itak to pokrov in pride na konc gor. Tlele se zaenkrat naslon na roke, kar ni nič s temu na robe. Ampak to se po moje potem ne bo, ko bo tlele druga kategorija, a ne? Mora biti pa nek, evo, doklele, tokle bo druge kategorije, pa bo naprej to, kako kar je. A ne? Tlele je pa tudi nek bi mogel biti označen, ampak se zdaj lih slučajno ne najdem. Glavno, takole nekako bo to zgledal. Poj, na konci tak bomo vtež še, bom vtež še poštrihal, oziroma pošmirglal najprej. S primerjem čez, pa poštrihal, če bo vse idealno na rdečo. Tako, po moje, da točno tako rdečo, kakor je pajka. Mojte, tako se še vedno ukvarja štajrem, ne? Je rekel, ja, bova mi dva vtež naredila. Ja, vprašanje. Cel dan jo sam delam. Mojte, tako pa tamle se ukvarja svojo ljubico. In tako, ne. Ne, rekel sem asistirat. Ja, saj sem jo že sam naredil, skoraj. Zdaj še za podrejat je. A ja, pa poj se še lukne zvrtajo za varovalke. Mislim, načeloma za tlele ne rabimo varovalk, ker itak bojo tlele naprej bo širi, a ne, kakor pa kle. Pa itak se na roke naslon tako, da v tež tle nima kam it, a ne, ampak češ pa kdaj jo kam na to zadnjo hidravliko dajal, je pa fajn, da še vse varovalke, a ne. To, ko bo pa to, pa se pa sam še z betonom nafila, pa bo štriha. Tako da delaj še dost. Betoniral se bo pogotov jutri. Tako da ja. V glavnem, naša prelepa štanga je podrejena. Tole, tale ta zunanja mera, kot vidite, je 35, notranja je pa 27. In bomo zdaj to mi probali, ne? Evo, takole zdaj to zgleda. In mnogi bi temu rekli, kot ata na mamo. Namreč, vrhunsko, ne? Ene tokle bo tega le na vsak stran ven gledal. Jaz pa prije seveda sod, ne. Zdaj bom pa jaz še tlele lukne zvrtal. Če bo vse šlo pravilno, ne. Poj pa se še naštima to za jutr. Jutr pa, če bo vse prav, se betonira. Tako da ja, si že veselimo. Tlele je moja profesionalna priprava za vrtanje. In sem jaz zdaj takole zvrtal. Tole varovalka, že notri. Malo je še vpilko okol, ampak drugače je pa tole precej v redu, ne? Evo, danes je nov dan. In ja, zdaj smo spet tlele pri mojci neko. Tlele imamo šajter gor že ta železno. Opa, nič ni odmeval. V glavnem, nima veze. Tlele je šajter ga ta železna, ne? Zdaj bomo mešal notra. Beton, poj tole sem kupil, sem že včer povedal, prud zmrzvano, zdaj šel mojcnek po toplo vodo, zato ker tole piše, da mora biti s toplo vodo zmešan, da se prime, kaj pa jaz vem, tako gor piše. Ja, zdaj imamo pa tlele vtež, takole sva pocahnova, delova vidva, kako najlevš pokrov čez paše, da je zdaj pokrov, pa ga bom tlele dal. Takole to zdaj noter zgleda. Sva pa to takole na palete gor naložva. Štanga tamle se od spodaj vidi.
sva jo podložila, pa da stoji približno tako, kakor da je na vsak stran enak ven gleda, ne? Potem imava klele tegale, da je nava na roke mešava, tole imač nekaj švas, odkud je upavimo, da jo zdržal. Tako da ja, zavova pa tle not nasuva tale beton, pa zmešava, potem pa z lopato klenot, pa skvadočka malo zravna ta oči. To te še vse videlo. U Njemačkoj radio sam bauštelu ja, kuća poso poso, kuća nema odmora. Radila je miješalica, brate, cijeli dan, od umora nisam stigo da se okupam. Dok su drugi leteli na more avionom, ja sam guro s mojom braćom kolica s betonom. Dok su drugi letovali i sunčali dupe, ja sam švabi za septičke jame kopo rupe. Dok su drugi na proplanku okrećali ovna, ja sam švabi u Njemačkoj moro čistit govna. Na autu tražio je da mu mijenjam filter, kičma boli je bolite švabo Adolf Hitler. Neću švabo bečku šnicu je bolite papa, hoću da za ručak jedem luka i ćevapa. Drugi narod pokraj rijeke roštilja i peca, a ja nemam u Njemačkoj nedjelje ni sveca. Od umora sagnuo sam glavu kao ćuran, ja kod švabe neću moći više da izduram. U Njemačkoj ja sam braćo moro otkaz dati, bolje nego da me kičma odre ume pati. Mi dva sam zdaj betončka dava notra, ga je bilo mečken preveč, ampak so še tale pisek not, tako da če po moje samo vse žakle pa to, pa ga bom mečken premal, se pa še pokrov čist dava, pa počakamo, da se posuši. Smo zdaj klele parjaka in bomo podložke, ki bom poj pokazal gor na švasa. Zdaj pa se glejte in se učite, kako jaka profesionalna švasa. Evo, tež sem jaz po brusu. Takole, evo, tele podložke smo včeraj gor zašvasili, zato da se vtež naognila levo desno. Vtež sem pobrusil, pa tlele, ki je bil tale pokrov, se ga ni dal zašvasati, ki je pač plehtena, kaj ne. Tamle se vidi je sviker stajal, tako da mi je jaka dal eno tako maso. In sem s to maso jaz zdaj pokrov zafilal. Ja, počakamo, da se pa saši, pa se pa vidimo, ko bo poštrihana. Evo, zdajle po kar nekaj časa je vtež poštrihana pa polakirana. Kot lahko vidite, je zelo prečudovita. Na Agroplusa pa še vrhunsko. Kar nekaj so jo že uporabljali. Dobro, malo je umazana, ampak to znake uporabe, nič kaj takega. Predvsej so jo že uporabljali predanjeva poštrihana, poj, ki je bila poštrihana. Zdaj se jo pa prvič uporabila, ki je kompletna. Tako da ja, Agroplus se zdaj veliko, veliko lep špele po cest. Tudi rečemo s cisterno veliko manj brska po tom lepo brega gor, ki je bolj zjebana cesta. Tako da ja, enkrat jo bomo malo za foro zvagali, da vidimo, koliko ima kaj teže. Tam naj bi imela okoli 150 kg dobrih. Tako da ja, jaz sem znov precej zadovoljen. Upam, da ste tudi vi s postopkom izdelave, da ste se kaj naučili, če pa ne to pa vsaj, da vam je bo zanimiv. Tako da ja. To bo to za ta video, upam, da ste uživali in se vidimo v naslednjem videu. Ajde! I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles. In se vidimo v naslednjem videu. Ajde! Moj... A veš? Moj, tak to sem lih kar rekel. Da veš, v glavnem. Ja, ja. No, v glavnem prišel je tudi Jaka in tista... V glavnem, tist, ki se je Mojcnek cel dan dajal brez uspeha, s pol uspeha, bomo rekli, je zdaj prišel Jaka mu asistirati dokončno. Tako da,
oni dva počneta svoje stvari, jaz počnem svoje stvari. Glavno, naša tale prečudovita štanga je podrejena na 27. Bomo šli probat, ampak... Zato ne smem not dal pizda, no! Švasa, ker sem dobil tlejle podložke, ker sem jih dobil, jih bom poj pokazal. Pazaj. Majc neko božuje polake. Na kameru ški, daj že si. Kako je lepa. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright.